Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Letošnje leto se počasi bliža k koncu in ob prehodu tako v novo koledarsko kot poslovno leto v našem studiju gostimo direktorja Gen Energije Martina Novšaka, s katerim bomo spregovorili o poslovanju skupine Gen, razmerah na trgu, investicijah in razvoju energetike doma in po svetu. Gospod Novšak, lepo pozdravljeni in seveda dobrodošli v našem studiju. Pozdravljeni. Za začetek bi mogoče orisali, kakšno je trenutno stanje v skupini Gen. Skupina Gen uresničuje glavni cilj, to je zanesljiva dobava električne energije, zanesljivo posluževanje tega trga, porabe in to na konkurenčen in tudi okolju prijazen način. In to pravzaprav smo v letošnjem letu tudi do zdaj zelo, bi rekel, lahko rečem, z velikim uspehom tudi delali. Tako na proizvodnem delu sicer beležimo slabšo hidrologijo kot v preteklih letih, še posebej v prvem polovici leta je bila izredno slaba. Vendar so pa na drugi strani smo na trgovanju uspeli seveda za to dobiti več, boljše trgovali in seveda se to odraža na večjih nakupih energije v širši regiji. Tako da se to že v verigi zdaj dodane vrednosti, ki smo jo vzpostavili še bolj močno, ko smo prej imeli med proizvodno, če tako rečem, in pa seveda prodajo, se kažejo že učinki, da kjerkoli, če gre na proizvodni slabše, gre na prodaji boljše, na trgovanju, se nam to že pri stabilnosti skupine zelo pozna. Tako da lahko rečem, da je za nami dinamično leto, nismo imeli tudi remonta neka, imeli smo sicer dve zaustavitvi, moram reči, da smo že kompenzirali to obratovanje oziroma izpad proizvodne, stabilno, varno obratovanje v tem času pri zahtevnih tržnih razmerah, praktično od zadnjih 7 let najnižje cene na trgu, tako da smo se morali temu prilagajati, ampak kljub temu z vsemi temi notranjimi ukrepi, optimizacijo poslovanja in seveda za izvedbo zelo pomembnih investicij, predvsem ta zunanji del smo letos pokazali, katere stvari smo izvedli, zaključujemo uspešno, tudi poslovni rezultati bodo nad planom, tako na skupini kot na družbi, tako na prometu kot tudi na poslovnem dobičku, vendar pa je še nekaj dni do konca leta in seveda pričakujemo, da ob prepostavki stabilnega obratovanja bomo presegli plane tudi na neto dobičko. Kako pa ocenjujete razmere na trgu z električno energijo v tem trenutku? V letošnjem letu je prišlo do bistvenih sprememb na trgu z električno energijo. Sicer v pričakovanju večinoma trgovcev, da bodo cene še padale, se je trend popolnoma obrnil. Od polovice leta naprej praktično rastejo cene na trgu za predvsem dobave v naslednjih letih, to se pravi 2018, 2019 in pa 2020. In sicer so porastle v Nemčiji skoraj za 70%, kar je enormno v relativno kratkem času in pa na tem našem slovensko-srednjeevropskem trgu pa nekje za tam 20-25%. Seveda te cene se še niso vgradile, niti ne v naše prodajne cene, niti še v vse nakupne cene pri potrošnikih, tako da to bo efekt pravzaprav v naslednjih letih postopoma seveda pri potrošnikih in porabnikih. Tako da energetika gre bolj v normalne vode, normalnih cen električne energije, dolgoročno bolj zdržnih cen, pač smo preživeli te hujše čase, nizkih cen in zato seveda je nekako za nas tudi glede investicij in pa perspektivnosti so mogoče malo boljši časi. Nadaljujeva pa s poslovanjem družbe GEN-I, ki deluje na trgu z električno energijo. Njen tržni položaj se je v zadnjih letih precej ukrepil. Kako se integracija z elektroenergijo iz Ljubljane odziva na trenutne tržne razmere? Mi smo predvsem v letu 2015 in pa 2016 intenzivno delali na, bi rekel, konsolidaciji verige dodane vrednosti od proizvodne, od investiranja, najprej potem proizvodne, do končnega porabnika, tudi skozi preobrazbo lastniških deležev, tudi s pomladitvijo management struktur in seveda tudi dejavnosti, in na nek način bolj trdno povezali obvladovanje tveganj na strani proizvodnje in na strani prodaje. In seveda ta integracija z elektroenergijo je bila zelo intenzivna, predvsem v začetku letošnjega leta. Zdaj pa se že kažejo zelo dobri rezultati, celo večji sinergijski učinki, kot smo pričakovali. Pa je to seveda tudi pozitivno vplivalo na kupce, kot tudi na delovanje naše skupine. Predvsem pa je v letošnjem letu na GEN-I-ju bilo izredno dobro trgovanje na širših trgih in pravzaprav lahko rečem, da je večina uspeha, poslovnega uspeha izhaja iz trgovanja na širšem balkanskem in pa srednjeevropskem trgu, kar pa je seveda tudi dobro za celo skupino. Kakšno pa je sicer stanje na trgu z energijo, tako na slovenskem kot tudi na tujem trgu?
V letošnjem letu se je pokazalo tudi, da imamo probleme z dolgoročno oskrbo in zanesljivo oskrbo. Januar je bil izredno hladen, velike porabe električne energije tudi v med vikendom, soboto in nedelje. Tudi se pozna že ogrevanje na toplotne črpalke in pa seveda gospodarska rast. Gospodarska rast v regiji pomeni seveda, da gospodarstvo potrebuje več električne energije. Na drugi strani pa ni bilo bistvenih investicij v večje objekte, ki bi zagotavljali zanesljivo oskrbo. Tako da se soočamo s tem, da moramo čedalje bolj proti vzhodu, Bolgarija, Romunija, tudi Ukrajina, da dobimo električno energijo v teh zahtevnih časih. Tudi na Balkanu marsikdo je ponovno oživil obratovanje starih enot, nekatere so stale 10-20 let, zato da smo zagotovili pač zanesljivo oskrbo tudi v teh mesecih. Prišlo je do zapiranja mej, vsak je skrbel za sebe in seveda to ni enoten evropski trg. Ne. Ko je problem oskrbe, ne, se vsak rešuje svoj lasten problem v državi in ne gleda na pomoč sosedom. To seveda mora biti tudi zelo pomemben input za dolgoročno oskrbo Slovenije, za energetski koncept Slovenije. Ne. Ta situacija je drugačna. Prihaja tudi do večjih oscilacij proizvodne in tudi večjih oscilacij porabe, kot smo bili vajeni v preteklih letih. Tudi zaradi obnovljivih virov, predvsem vetrne in sončne energije v evropskem prostoru. Na drugi strani pa relativno malo stabilnih enot, dolgoročno večjih enot, ki niso bile pravzaprav narejene z dinamiko, kot je bila predvidena. In to seveda povzroča velike oscilacije in veliko prilagajanje na trgu. S tem je tudi ta naša investicija v Brestancu seveda dobila bistveno večjo tržno veljavo. V letošnjem letu smo prodali kar nekajkrat za tržne razmere, ki so bile tako močne oscilacije, potem tudi v ceni električne energije v določenih urah. In to je tista značilnost letošnjega leta. Po eni strani porast tudi cene nafte, cene plina rahel porast nazaj, gospodarska rast in poraba večja, vprašanje zanesljive oskrbe se odpira in seveda na nek način tudi strateško pomembno, da se bomo mogli sami zagotoviti svoje vire na dolgi rok, sicer bomo lahko prišli do kriz. Država bi tu morala razmišljati o 100-odstotni samooskrbi, nekje v povprečju, ne? Tako je, to je moje stališče. Jaz sem, veliko diskusije je v slovenskem prostoru, pa tudi v svetu, koliko odstotkov pravzaprav je samo zadostnost na električni energiji je seveda potrebna. Ne? Tle nekih zelo jasnih meril ni, ne? Ampak moje videnje, apsolutno Slovenija bi mogla zagotavljati in vsaka država odgovorna za sebe v povprečju, v povprečnem letu 100-odstotno svojo pokritost. To ne pomeni, da niso določene ure, meseci, kvartali, kjer je potrebno veliki uvoz ali celo izvoz energije, izmenjava energije v regiji, povezanost v regiji je izredno pomembno za zanesljivo oskrbo. Treba je pač vsako sekundo imeti balansirano proizvodno in porabo, zato je seveda električna energija toliko bolj pomembna, da imaš vse potrebne rezerve, da tudi v skrajnih trenutkih imaš na razpolago energijo za normalno, stabilno delovanje gospodarstva. Sem tudi videl statistike oziroma prepoznanje mednarodnih organizacij. Slovenija odvršča med 200 državami praktično na 10. mesto po zanesljivosti oskrbe in po stabilnosti sistema. Kar pa omogoča gospodarstvo seveda močno vpetost v mednarodno gospodarstvo, zanesljivo delovanje gospodarstva, da ne govorim seveda javnega življenja in pa seveda standarda ljudi. Zato seveda bo treba v nadaljnih procesih odločanja imeti to v vidu, da je potrebno imeti vire svoje, pod svojo kontrolo, da lahko imamo to oskrbo. Slovenija v povprečju uvaža od 15-20% električne energije, nekje je to preveč? To je daleč preveč. To seveda v povprečju ni problem. Problem so špice, problem so tisti časi, ko potrebujemo več električne energije. Takrat ponavadi potrebujejo tudi drugi. Sušna obdobja in pa razni rezervari, na drugi strani hladne zime, povzročajo velike konice odjema in seveda ni nikjer dobiti v tistem času. Mi smo v letošnjem letu januarja obratovali z vsemi plinskimi enotami na plin in enotami na olje, da smo zagotovili v določenih urah potrebe Slovenije, ker ni bilo kje za dobiti električno energijo. Tudi zadnji dogodek v Baumgartnu na ta eksplozija plina, ne, kaže na to, kako ranljivi so te fizični transferi, dajmo reči, energentov in je treba seveda biti pripravljen tudi na take dogodke in imeti primerne rezerve in primerne poti za dobavo drugih energentov ali pa nadomestitev, ker je seveda to vse skupaj ranljivo. In zato je seveda ta samooskrba na nek način zelo pomembna za dolgoročno Slovenijo. No, v preteklem letu je skupina GEN ustvarila 377 milijonov evrov prihodkov in s tem predlanske presegla za skoraj 110%.
Za naložbe je namenila 147 milijonov. Kako pa je z naložbami v letošnjem letu? Katere so torej tiste najpomembnejše investicije? Med ključnimi je najbrž varnostna nadgradnja nuklearne elektrarne Krško. No, jaz moram za leto 2016 reči, da mi nismo planirali konsolidacijo že meseca decembra z Genijem, zato seveda je ta porast prihodko tako velik. Sicer pa v letošnjem letu, ko imamo že v celoti konsolidiran Genij v našo skupino, pričakujemo prihodke preko 2 milijarde evrov, kar nas uvršča pravzaprav nekje na drugo do četrto mesto vseh podjetij v Sloveniji, pa lahko rečem tudi v širši regiji. In pa seveda imeli bomo nekje neto dobička, planirali smo 25 milijonov, računamo na 28 milijonov, kar je kljub tem, da so cene v letošnjem letu še niže, kot so bile v lanskem letu, pa tudi remont, nismo imeli remonta nekaj letos, malo slabša hidrologija, kljub temu praktično dosegamo lanskoletne rezultate, pa če še rečemo o planih, tudi planiramo približno enako leto, tudi v prihodnem letu, kljub temu, da imamo remont. Seveda v letošnjem letu smo zaključili ključne investicije. V lanskem letu preko 150 milijonov evrov, če rečem predvsem v hidroelektrarno Brežice, ker se je pač dokončevalo, so se montirali agregati, in pa seveda varnostne izboljšave in prilagoditev neka na hidroelektrarne v Neku. Seveda tudi en del že za samo termoelektrarno Brestanica, za to plinsko turbino, kot zamenjavo za obstoječe. V letošnjem letu smo pravzaprav dali to pogon, naredili otvoritve in pravzaprav prispevamo, bistven prispevek, pravzaprav lahko rečem, da je ključna, naša skupina ključna pri investiranju v nove vire, pri povečevanju naše proizvodne električne energije in seveda tudi zanesljivosti dobave. Mogoče še rečem to, da je eno uspeho tudi, da smo optimirali način vodenja cele Save z, polnjenjem bazena hidroelektrarne Brežice, dobivamo večji volumen vode, zato da lahko spravimo to energijo čim bolj v tiste ure, kjer so cene visoke, ker je tudi poraba visoka. In to tudi smo naredili z tem, ko smo prevzeli hidroelektrarno Krško v daljinsko upravljanje, tako da danes na Genu upravljamo Boštanj, Blanco in pa Krško daljinsko. Imamo posadko še vedno na Brežicah, tudi zaradi varnosti in tudi zaradi poplavne varnosti in pa seveda novih agregatov. In pa imamo posadko na Vrhovem zaradi prve elektrarne in čistosti in poplavne varnosti Radeč. Dolgoročno je naš cilj seveda daljinsko upravljanje vseh, predvsem pa optimalno upravljanje z, dajmo reči, energetskim potencialom cele Save, pa tudi pazljivost na poplavno varnost. To je eden od pomembnih elementov, da preidemo iz te obratovalne faze razmeroma kmalo oziroma v pravem času na varovanje, če tako rečem, poplavne varnosti. To so vse velike spremembe, ki so se zgodile v skupini in pomenijo seveda kar pomemben dodatek varnosti oskrbe Slovenije. Naj še to rečem, da mi že nekaj let zagotavljamo kompletne sistemske storitve terciarne regulacije za celo Slovenijo, tako da angažiramo tako Brestanico, kot Talum, izklapljamo Talum v določenih urah, kot tudi zaganjamo plinske elektrarne v Šoštanju in plinske elektrarne v Trbovljah. Nekako je zaupanje v naše delovanje na tem področju tako veliko, da so nam zaupali kompletno pravzaprav izvajanje te storitve za Slovenijo. Računamo seveda tudi v naprej. Reka Sava je praktično industrijska reka in bi jo bilo najbrž pametno spojiti v celotni verigi in iz nje izkoristiti ta vodni potencial. Nadaljuje se projekt hidroelektrarne Mokrice, s tem pa se zaključuje veriga na spodnji Savi. Aktivnosti potekajo tudi na srednji Savi. Tako je, naš prva prioriteta je pridobiti vse potrebno dovoljenja za hidroelektrarno Mokrice, jo tudi seveda začeti izvajati gradbena dela, pripravljalna dela, gradbena dela, projektiranje, potem pa tudi glavna dela. To je naša prioriteta, naša občinska družba hidroelektrarna Spodnji Savi se s tem intenzivno ukvarja, v komunikaciji tudi z ministrstvi seveda poskušamo pomembnost pridobivanja dovoljenj dvigniti na primeren nivo. In do zdaj smo imeli podporo tudi vlade, da seveda pridobimo tiste najnujnejše papirje za nadaljevanje tega projekta. Imamo jasno finančno konstrukcijo, kako se bomo energetiki organizirali, da lahko to sfinanciramo. Na roko nam pa greja tudi malo prodajne cene v naslednjih letih, kar bi tudi povečalo naš investicijski potencial, lasten investicijski potencial, ker pri teh letih smo mogli že koristiti kar precej kredite, zato da smo lahko sfinancirali predvsem hidroelektrarno Brežice. Bodoče pa seveda bomo kombinirali vire, lastne vire in pa kredite. Tako da to je za nas prva prioriteta. Priprava za srednjo Savo poteka.
Seveda te tehnične, bi rekel, karakteristike srednje Save, saj prvih treh elektrarn, so dokaj jasne. Dogovori pa morajo še nadaljevati se med vlado in pa vsemi zainteresiranimi za to, da pride do nekih, bom rekel, realno možnih dogovorov, ki se lahko tudi v praksi sprovedejo, predvsem tako na strani državnih inštitucij, na strani infrastrukturnih, bi rekel, objektov, kot so železnice, ceste, na strani seveda lokalnih skupnosti in njihovih potreb in pa energetikov in možnosti za investiranje vseh energetskih družb v Sloveniji, da pristopimo skupaj in seveda najdemo tako formulo, ki bo v praksi uspešno delovala. Taka ali pa blizu te, kot imamo na spodnji Savi. Verjetno bi bilo treba izkoristiti tudi kakšne pritoke reke Save. Je to prednost Slovenije? Prav gotovo je še nekaj pritokov. Ne. Tudi mi preko hidroelektrarne na Zgornji Savi, to se pravi Savske elektrarne Ljubljana, so v letošnjem letu odprle prenovljeno malo hidroelektrarno Goričane. Pridobivamo dovoljenje in pa lastniške deleže tudi za druge male hidroelektrarne. Želimo te pritoke Save na nek način imeti pod svojo kontrolo, pod obvladovanjem, da lahko skupaj optimiziramo obvladovanje cele verige. Je nekaj še priložnosti, seveda so pa to ekonomsko bistveno slabše kot pa sama srednja Sava. Gremo po vrstnem redu, Slovenija gre po vrstnem redu. Drava, Soča, Zgornja Sava, Spodnja Sava, Srednja Sava. To je tudi ekonomski vrstni red izgradnje teh elektrarn. Nadaljujeva z energetskim konceptom Slovenije. V pripravi je že več let, vendar še ni sprejet. Kje vidite vi razloge, težave, da še ni sprejet? No, energetski koncept je za vsako državo izredno pomemben koncept. Dobro je, da upošteva naravne danosti, da upošteva prednosti, da ima velik poudarek na zanesljivi oskrbi, da ima velik poudarek tudi na ekonomiji in da ima velik poudarek tudi na okoljskih vplivih, trajnosti, predvsem pa nizkem ogljičnem odtisu proizvodne elektrike in pa seveda ostalih virov. Energetski koncept je prvo, če tako rečem, tekst je v javni obravnavi. Jaz ga ocenjujem, da je prvo dobro, da smo nek tekst sploh spravili skupaj in imamo neke osnove, vendar je za moje pojme premalo konkreten, premalo realnih ciljev in te bo treba še v bodoče dodati in se dogovoriti. Je pa to razprava smiselna na tem področju, ker naše življenje praktično zavisi od energije. In dosti ga se niti ne zavedamo, kje vse je energija ugrajena. Ne? Ugrajena je v hrano, je v materiale, v hiše, v avtomobile. Potem je šele končna uporaba za ogrevanje, za transport, za samo direktno potrošnjo elektrike. Da ne govorim pa, da se seveda spreminja svet okoli nas in gre čedalje bolj tudi, smo občutljivi na CO2 vtise in smo občutljivi tudi na, bom rekel, na transportnem področju se računa več uporabe elektrike in seveda bo elektrika ključno jo zagotoviti po celi verigi, če tako rečem, ne, od proizvodne do končnega uporabnika. Kot ste omenili, povpraševanje bo večje. Resursi pa bodo ostali na isti ravni oziroma se bodo zmanjševali, zato je treba razmišljati o vseh različnih virih za zagotovitev potreb. Prav gotovo. V vseh virih, ki so lahko na razpolago v tem prostoru in če gremo, da bo saj del transporta, namreč del ogrevanja pri privatnih hišah, novejših naseljih, že praktično poteka s pomočjo toplotnih črpalk in elektrike. To se je zelo jasno pokazalo v januarskem mesecu, ko so ledenske temperature. Zapravo v tem delu smo že pravzaprav prešli deloma na ogrevanje z domačimi elektroviri. Dogaja se podobno tudi na e-mobilnosti, na tem, da bodo določeni prevozi se poganjali na električno energijo. Seveda to električno energijo je potrebno nekje dobiti. Dobro je, da je ne dobimo iz premoga, ampak iz čistejših virov, da s tem ne zmanjšamo tudi CO2 vtis. In tukaj pravzaprav se dogaja ta razkorak med trgom, če tako rečem, porabe, pričakovanji politike na eni strani, ker pa se relativno malo razmišlja potem, da je treba tudi jeti skozi dol do proizvodne in do investicij. In zato mi v naši skupini seveda zelo jasno razmišljamo o dodatku drugega bloka jedrske elektrarne v Krškem, kot tistega, ki prostorsko, potem tudi ekonomsko, pa tudi okoljsko rešuje ključno vprašanje razvoja Slovenije, pa lahko rečem tudi širše regije. No, glede jedrske energije so mnenja deljena tudi po svetu. Nekatere države, kot je Nemčija, recimo jo opuščajo.
omenjam Nemčijo, ker ima velik vpliv na Slovenijo in tudi na ostale evropske države. So pa ostale države, kot so Kitajska, Rusija, Indija, Argentina, arabske države, ki preferirajo jedrske elektrarne, jih gradijo. Kakšno je vaše mnenje o trenutnih razmerah? Dobro ste opisala trenutne razmere. Tako je. Dejstvo je, da Nemčija ima politično voljo, da bi zaprla jedrske, na drugi strani pa je ravno toliko, kot zmanjšuje jedrske, povečala na premog. In dejansko Nemčija ne izpolnjuje nobenih od svojih zadanih ciljev v smislu zmanjševanja ogljika, spušča ogljika, ne, in ostalih toplogrednih plinov, pač pa je to samo povečala skozi čas. In to je tisto, kar ne deluje. In seveda že v Nemčiji prihaja do tega, da se sprašujejo, kje so s tem energivende, ali je to prava politika ali ni, ne. In kakšne ima to globalno okoljske plive, predvsem pa tudi ekonomske plive na konkurenčnost nemškega gospodarstva. Mi smo pod tem plivom, seveda tudi njihove spremembe, ki se bodo zgodile v prihodnjih letih, upam, da ne bomo mi zaostajali za temi spremembami. Predvsem pa želim, da vsi skupaj vidimo, da je svet širši in večji kot je Nemčija, ne? Tudi kot je Evropska unija. In seveda svet za svojo standard življenja in za bodoči razvoj potrebuje nizkoogljične vire in jedrska je primerna za to, da seveda to zadovolji. Seveda pa moramo na nek način tudi Evropi in Nemčiji javno mnenje na nek način le orientirati na pozitivne efekte jedrske energije in tiste globalne pozitivne vplive, ne, ne pa samo negativistične zadeve, ker pač spodbujanje teh negativnih slik prihaja tudi iz konkurence, kjer seveda se zmanjšuje potem premog, se zmanjšuje plin in te so najbolj zainteresirani za probleme. No, že Velika Britanija recimo ima drugačen pogled kot Nemčija, kar se tudi kaže v tem, da izstopa iz evropske zgodbe. No, jaz sem pred leti ocenil, da če ne bo dobila Britanija podporo v Evropski komisiji, jasno podporo za svoj energetski koncept oziroma svoj pristop, ker seveda je njihov pristop, da morajo se preko oslanjati na svoje lastne vire. Anglija praktično nima gozdov, praktično nima več ekonomskega premoga, ima nekaj svojega plina, ima seveda pa prebivalstvo in visok standard življenja. In pa še dovolj na severu je, da tudi sonca nima veliko. Ne? Oni brez jedrskih, ki danes jih imajo kar nekaj, ki obratujejo, ampak jih morajo skozi leta zamenjati, morajo pravzaprav, nimajo druge izbire, kot da grejo na nadaljevanje, intenzivno nadaljevanje jedrskega programa. Vzpostavili so take ekonomske mehanizme, da se to splača tudi s privatnimi investicijami in to je popolnoma drugačen pogled kot Nemčije. In te spori so bili tako močni in jaz sem takrat ocenil, da bo Anglija samo zaradi tega razloga enkrat na sporu, da celo odide iz Evropske unije. Seveda v javnosti se prikazujejo tudi drugi argumenti. Jaz nisem prepričan, če bo ta izhod tako črno-bel, kot mogoče se vidi. Bi bilo pa za Evropsko unijo in tudi za Slovenijo zelo dobro, če bi Anglija na nek način ostala v evropskem prostoru. Tudi zaradi balansa energetskih politik, ki so tako različne po državah, da bi neka realnost dolgoročno nam bila prav prišla, da ne gledamo samo z enimi očali, z enim pogledom, in ta potem pa spreminjamo svoje stališča ali pa poglede skozi desetletja. Mi danes vidimo, da so energetske politike evropskih držav tako različne in že rezultirajo v končnem rezultatu. In sicer na eni strani Danska, Nemčija, kjer pravzaprav vidimo izredno visoke končne cene električne energije, izredno veliko CO2-ja v vsaki kilovatni uri, ki jo porabijo, in relativno mali delež jedrske. Na drugi strani imamo Švico, Francijo, Švedsko, ki imajo relativno visok delež jedrske, tudi nekaj obnovljivih virov, predvsem pa relativno malo premogovnih elektrarn in pa tiste, ki povzročajo CO2. In seveda imajo tako cene električne energije za končne porabnike in za gospodarstvo nižje, s tem konkurenčnost gospodarstva večje, kot za gospodinjski odjem oziroma za prebivalce. In standard življenja tudi hitreje raste kot druge. Tako da so to različne politike vodje k različnim slikam in seveda zato tudi evropski trg enotno ne deluje, ker so bile energetske politike in vlaganja drugačna in drugo smer. Tudi Nemci danes ne dovolijo, da mi pristopimo k njihovim poceni virom variabilne cene električne energije iz vetra, kadar imajo preveč. Ne? In obratno, tudi Poljaki ne dovolijo, da svoj premog izvažajo v nemški prostor. Kaj pa Združene države? Tam tudi gradijo nekaj jedrskih elektrarn, sicer ne v takem obsegu, kot na primer v Rusiji. V Združenih državah deluje preko 100 jedrskih elektrarn.
Njihov delež iz jedrskih je tam nekje okoli 20%. Lahko rečemo tudi Evropske unije, ne, v celoti še vedno obratuje tam preko 150 jedrskih elektrarn, ki dajo nekje skoraj 30% vse naše oskrbe z električno energijo. Spravo, jedrska ima svojo vlogo zelo močno v Združenih državah in pri njih je prisotno močno podaljšanje življenjskih dob vseh jedrskih elektrarn, nekaj tudi novograden, vendar glede na industrijsko rast in pa gospodarsko rast, tudi Združene države so izvozile precej težke industrije, lahko rečem posredno na Kitajsko, Korejo, in seveda zaradi tega tudi poraba ni tako naraščala. Poleg tega so dobili pa še pristop do relativno poceni plinskih virov in ne nazadnje so Združene države skozi zadnja desetletja, pa lahko rečem 30-40 let, si zagotovile samo oskrbo, tudi na področju nafte. In zato igrajo tudi drugačno vlogo v mednarodnih odnosih, kot v preteklih desetletjih in imajo, rekel, eno dolgoročno zanesljivost. Tudi vidimo, da gospodarska rast pri njih je bolj intenzivna kot pri nas. Tudi preobrazba v različne ostale vire poteka, ne glede na to, da niso podpisniki teh mednarodnih pristopov za zniževanje obremenjevanja okolja. Ko govorimo o jedrskih elektrarnah, ne moremo mimo jedrske varnosti, za katero pa nikoli ne moremo reči, da je dokončan projekt. Pa kljub temu, ali ocenjujete, da je jedrska varnost na globalni ravni zagotovljena? No, jaz sem predvsem zadovoljen, da mi zelo močno vlagamo v jedrsko varnost, da imamo kulturo delovanja v jedrski elektrarni tako, da je jedrska varnost na prvem mestu, da so investicije v jedrsko varnost na prvem mestu, da zagotavljamo kot solastniki take vire, neko tako, bi rekel, človeške kot denarne, da lahko izvajajo tiste, bi rekel, moderne pristope k dvigu in varnosti in s tem doseganjem največjih standardov varnosti v Evropi, pa tudi v svetu. Jedrska elektrarna Krško danes je referenca za jedrsko varnost v Evropi in če dalje več je obiskov, ki pravzaprav gledajo pristope, ki so tu zgrajeni prvi in se potem tudi naprej sprovajajo po Evropi. In to je naš cilj, držati visoki nivo jedrske varnosti zaradi nas, s tem tudi za evropski prostor in širše in s tem tudi možnosti nadaljne uporabe jedrske energije na dolgi rok. Podaljšanje življenjske dobe je praktično narejeno in seveda računamo, da bo elektrarna obratovala vsaj do leta 2043 ali več, ker so razmere tržne in tudi okoljske take in tudi prednosti take, da seveda je to smiselno, gospodarno in tudi varno. Na globalnem nivoju je Evropska komisija in tudi razne evropske druge inštitucije dela veliko na tem, da bi prišli do enotnega pristopa do varnosti in do kriterijev varnosti. Mi sodelujemo tudi v eni grupaciji za nove jedrske elektrarne, kjer skupaj razvijamo specifikacije, da zagotovimo dolgoročno čim večje stopnjo varnosti novih objektov, čim več pasivne varnosti, enostavne varnosti in s tem pravzaprav tudi varujemo okolje. In res nadomeščamo pravzaprav ostale vire, ki imajo te obremenitve okolja večje. Tako da grejo stvari naprej, zelo intenzivno v Evropi, lahko pa rečem tudi Kitajska in tudi Rusija z svojimi reaktori je v zadnjih desetletjih naredila velik napredek v smislu varnosti, uporabe dobrih materialov in nadgradnje pasivne varnosti, tako da lahko rečem, da so to zelo, zelo moderne elektrarne z dobrim organizacijskim pristopom in tudi tehnološkim pristopom. Dotakniva se še teme odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. Pripravljalna dela so bila podjetja zaključena. No, mi si predvsem želimo, da pride do izgradnje tega odlagališča čim prej. Želimo si, da bi vlada in pa ministrstva imela bolj aktiven odnos do tega, tako pri selekciji kadrov, kot tudi pri sami gradnji. In to je naš cilj za to, da zagotovimo tiste pogoje, varne, zanesljive pogoje delovanja obstoječe jedrske elektrarne, ne nazadnje tudi resnosti do jedrskega programa. In to je tudi naša skupina, deluje v tej smeri in kjerkoli imamo možnost, seveda poskušamo te zadeve poriniti na naslednji korak. Bližava se k koncu najnega pogovora, zato bi morda ob tem izpostavili nekaj načrtov, ki jih imate za leto 2018, torej kateri so tisti ključni cilji, ključne naložbe. Jaz sem kar zadovoljen, da imamo že sprejete plane delovanja naše skupine. Imamo še neki družb, ki moramo plane sprejeti formalno, neformalno pa seveda usklajene. Na nivoju krovne družbe in skupine imamo soglasje nadzornega sveta za naše plane za naslednje leto. Seveda je pred nami leto, ko nek planira remont v aprilu,
kjer bo izvedeno vrsto zelo pomembnih varnostnih posodobitev in pa izvedene se potrebni servisi za naslednji gorivni cikl. Pred nami je seveda intenzivna pot pridobivanja dovoljenja za Mokrice. Naš cilj je, da bi seveda čim prej lahko prišlo do projektiranja in kasneje tudi do pripravljalnih del in izgradnje. To je naš cilj v naslednjem letu in pa dokončanje testiranj same plinske elektrarne v Brestanici, novega 53-megavatnega bloka. Moram reči, da trenutno potekajo že, smo že dosegli polne moči pri teh testiranjih, potekajo še razni dinamični testi, ki je potrebno izvesti. Potem pa bo tudi v naslednjem letu planiramo odločitev, ali bomo še en 53-megavatni blok inštalirali v Brestanici v naslednjih letih, ali pa bomo iskali bolj primeren trenutek v bodočnosti. Tako da prihajamo intenzivno leto na področju trgovanja, imamo zelo smele načrte, ker se tudi ta trg na nek način priložnosti za delovanje na trgu širšega Balkana pravzaprav odpirajo, ne zapirajo. Tudi zaradi tega razkoraka med proizvodno in porabo v določenih časih, zimskih dnevih, poletnih in tako naprej, te špice porabe in tukaj so priložnosti za trgovanje. Razvijamo tudi nove modele pristopa do e-mobilnosti, razvijamo nove poglede na področju digitalizacije, posodobitve našega poslovanja in odnosa do kupcev, ponujanja servisov, ki dodajajo vrednost našim porabnikom. Tako da poskušamo odpeljati tudi ta modern razvoj na področju servisiranja končnih odjemalcev. Tako s temi načrti in cilji tudi zaključujemo današnjo oddajo. Gospod Martinovšak, zahvaljujem se vam za obisk v našem studiu in za tale pogovor. Hvala tudi vam. Vam, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pa le še hvala za pozornost in nasvidenje.